Družina Paternoster šteje kar 9 članov, nahraniti toliko lačnih ust ni mačji kašelj. Mi se kar malo znajdemo, recimo kruh sami spečemo, pa mlek gremo kar k kmetom najbližjem iskat in potem iz tega mleka naredimo tudi jogurt in imamo potem v bistvu za malo denarja veliko stvari. Dosti se da prišparati. Sploh pri kruhu, kruh je kar dosti drag, pa mlečni izdelki. Ti jogurti so veliko dražji kot pa sam mlek. Z doma narejenim jogurtom vsako jutro prelijejo mešanico kosmičev, ki jo prav tako pripravijo sami. Za odpornost pa tudi naredimo en tak napitek iz limone, medu pa rdeče pese. Tako da v bistvu ne rabimo posebnih prehranskih dopolnil ali pa kakšne sirupa za odpornost. Marsikdo verjetno ob tem pomisli, da je priprava vseh teh živil doma zamudna. Jaz zbiram samo enostavne stvari, da jih delamo. Za jogurt je to zelo enostaven. To moraš recimo samo mlek segreti na 40 stopinj, dati bakterije, te mlečno-kislinske noter in pečico za 6 ur. In potem je jogurt narejen. Kruh je pa otroče lahko narediti. In tudi otroci uživajo, ki morajo zvagati sestavine. Tako da smo se mi kar navadili. Imamo en tak ritem, vsak dan je en drug na vrsti za kruh narediti. Hladilnik Paternostrovih je tudi poln domače zelenjave in jajc. Pol tas nas je tudi malo navdušil, da imamo sami koline, nas je malo spodbudil, tako da tudi iz tega vidika imamo kar dosti izdelkov. Njihovo vodilo je, da jedo lokalno in sezonsko, zato tudi v trgovini, ki se ji seveda ne morejo izogniti, ne zapravijo preveč, sploh če, predvsem najmlajših, ne premamijo izdelki s polic in stojal tik pred blagajno. Po pravici povedano, grem raje sama v trgovino, da se vsemu temu izognem, drugače pa moram tudi kdaj popustiti pa kakšno stvar kupiti. Če se želite izogniti impulzivnim nakupom, je dobro upoštevati nekaj nasvetov. V trgovino se nikoli ne odpravite lačni in brez nakupovalnega seznama. Če obroke načrtujete vnaprej, boste v trgovini kupili le tisto in toliko, kot potrebujete. Tudi predlagamo, da morda preverijo, ali so izdelki, po katerih pogosto posegajo, ali morda obstajajo neke bolj cenovno ugodne alternative, kar pa ne pomeni nujno nižje kakovosti. Naši testi vedno znova dokazujejo, da enostavno niti cena, niti znamka niso merilo kakovosti. Če povemo na primeru navadnega jogurta, test je pokazal, da za zmagovalni lonček odštejemo 22 centov, za lonček tretjeuvrščenega jogurta 53. Morda si pri enem izdelku ne zdi tako velika razlika, ampak na letni ravni je to prihranek prek 100 evrov. Splača se oprezati tudi z akcijskimi ponudbami in izdelki pred iztekom roka uporabnosti. Tudi pogosta je praksa, da ob sobotah, ker so trgovine v nedeljo zaprte, ti izdelki, ki bi jim potekel rok, morda v ponedeljek, torek, so že v soboto zvečer znižani. Postrežni izdelki so pogosto cenovno ugodnejši kot pakirani. Če vseeno izberemo te, pa je vedno dobro preveriti ceno na kilogram ali liter. In še, če kupimo več kot potrebujemo, pa če tudi je izdelek v akciji, ne prihranimo. Na koncu ga boste zavrgli, s tem prispevate k večjemu številu odpadkov in tudi denar ste vrgli stran.